Prišel Matjaž Rozman. Na naši kmetiji v Zadrah se ukvarjamo z živinorejo. Je specializiran za prerejo mleka. To se pravi, obdelujemo tam do 27 hektarov. Ta zemlja je večji del najeta, ni vse naše. Tako da dosegamo pa kar take dosti visoke rezultate pri prerej mleka. Tako da za leto 2020 smo pridelali 13.468 vpreče na kravo v standardni laktaciji. Tudi trudno sem zadovoljen s tem rezultatom, ni samo umijen. Uporabljamo sistem T-Mera, pripravo ga v mešalno krmilni prikolici. Pri prikolici je pomembno, da so noter noži nabrušeni. Zelo je pomembno, da je krma dost razrezana in pravilno premešana. V broku je pomembno, da je dobro razrezan in premešan, pa da je ta prava sušina v broka. Seveda, pomembne so kvaliteta sestavin, da je obrok okusen, s tem dosežemo veliko konzumacijo in posledično zdravje, plodnost in proizvodno. Kravo zelo na vozišču ribja kost, 2x4. Opremamo čisto osnovno. Nuspul se note, brez vseh, brez kakšne dodatne tehnike. Tudi za veliko proizvodno, pri takih črevnih manjših, jo ne rabimo. Pomembno je, da kravo vidimo, pa da znamo opazovati. Živali se menjujemo sami, osemenjujemo z domačimi in uvoženimi biki, nekje v razmerju polovica domačih, tako mladi kot testirani, in pa polovica uvoženih bikov, kjer pa uporabljamo predvsem bike, ki se uporabljajo za bikovske matere. Imamo tudi veliko bikovskih mater, 8 potencialnih in potrjenih bikovskih mater. Prvesnice v glavnem osemenjujemo z mladimi biki, razen tiste, ki pričakujemo, da bojo bikovske, jih pač semenimo z biki za bikovske matere. Ostale pa osemenjujemo pač z testiranimi domačimi in pa z uvoženimi biki. Vse seme kupujemo na semenjevalnem centru Kreska. Pri izbiri bikov za osemenjevanje najprej pogledamo na sorodstvo. Potem se podločimo glede na lastnosti, ki jih želimo izboljšati. Največji poudarek damo na oblike vimena, na noge in se pa na okvir. Imamo dovolj velike ležalne bokse in pač velike živali so sposobne večje konzumacije, veliko pojejo in s tem tudi večje mlečnosti. Pri nas imamo krave na sistemu globokih ležišč, uporabljamo žagovino. V glavnem uporabljamo bukovo žagovino. Zelo pomembno je, da se kraje udobno počutijo, da lepo ležijo, da dost ležijo. V hlevu mora biti zagotovljeno primerno število ležišč. Ja, visoka mlečnost ne pomeni nujno več problemov pri krah voznicah. Jaz osebno menim, da je ravno obratno, če je krava primerno oskrbljena, da ima primeren prostor, je problemov manj in s tem je tudi velika proizvodnja. Tukaj imamo vse seme, ki ga sprot kupujemo na osemljanem centru Preska. Pač imamo razdeljen na vsaki tej ročki svoje seme, uvoženi, mladi, domači, testirani domači, mesni. Te uporabljamo recimo, če krav, če žival ni hitro breja, da uporabimo potem mesenga. Potem tudi nekaj rdečega holštajna. In pač tukaj zmer pogledamo se kataloge, opise bikov, sorodstvo in potem pač zberemo najprimernejšega bika za vsako kravo. Črno-beli pasmi je velika težava v visoki stopnji inbreedinga in zato pač si natisnemo na centralni podatkovni zbirki goveda, si natisnemo za celo čredo, za tiste bike, ki jih pač imamo, si sprintamo sorodstvo in gledamo, da je pač sorodstvo pod 6%, se pravi pod 0,6 je dovoljena stopna sorodstva za črno-belo pasmo.
Sodelujemo tudi v projektu za genomsko selekcijo. Smo vse živali genotipizirali, da se ustvari referenčna populacija, tako da se bo zdaj tudi v Sloveniji uveljavila genomska selekcija. Nekaj obračunov je zdaj že dostopnih, bojo po letošnjem letu dostopni in tudi prodajati se bojo začeli genomsko testirani mladi biki. Z genomsko selekcijo lahko dosežeš hitrejši napredek, ker ti lahko že mlado žival, že te leta lahko genotipiziraš in se na podlagi DNK živali se ugotavlja, kakšna bo, kakšna je njena plemenska vrednost in je ta generacijski interval je hitrejši in hitreje dosega še večji napredek. Tudi priporočajo v bistvu 80% osemenjevanja z genomskimi biki in samo 20% s klasično testiranimi biki, pa še to samo z najboljšimi. Ta okrogla bela značka v ušesu to pomeni, da je genotipizirana, se pač stisne v uho ta številka in se s tem vzame njeno tkivo, na podlagi katerega se izolira DNK. Sam kar vesel, da se je pri nas viš enega to obrnil, majhen nabor. Kad se tiče dela, vesel sem, da je sin nadaljuje z delem, normalno tudi njegova žena. In da so oba toliko zagnana, pridna in da sodelujemo pri delu in ker drugačno takve kmetiče ni tima zadej, pa razumevano, ni varianta, da to speleš in da dosegaš kakšne vidne rezultate. Tako da, zato se treba kar pomakniti.